Pa dobro, tudi mlajši, imamo ena dva humorista, ne, ki bo ta po mojem slovesu prevzela vlogo, tako da ni, bom rekel, skrbi, kar se tega tiče. Ampak, bom rekel, zadnje leto, bom rekel, je zelo dobro vzdušje. Ena dobra kombinacija se je naredila mladih, malo starejših in najstarejših, tako da zakaj ne bi to izkoristili tudi na parketu. Rio!